Chair. Nobenega presenečenja ni, ker ste me že videli, ne? Teda. Ampak, pač, tako. To ste ravno kar slišali, ne? Lepo, da ste se utrgal čas, hvala lepa. Tale nastop približno urco, pa še kakšno minuto čez pričakujeva, če ne boste preveč ploskali. Drugače pa, kot smo že povedali, pa začnimo tam, kjer se je vse začelo. Jezus, Jezus Kristus, kaj ti bo pisar? Da misli mi piše, ker pisat ne znam. Jezus, Jezus Kristus, kaj ti bo dacar? Da zlate prešteva, ker šteti ne znam. Jezus, kaj ko bi znal, bi vedel, kaj delaš. Tisti, ki znajo, se name zgovori. In ti, ki ne veš, ti v Bog ne bore. Se praviš tako, vsi pač v nebesa gredo. Odpusti, saj kaj delajo, ne vedo. Thank you.
brat, potiho, brat, čisto, tiho, tole, govori. Mili bratec moj, poslušaj, kaj ja s tebe prosim zdaj. Ne izleci sablice iz srca, srca moje. Mili bratec moj, boj, mili bratec moj. Dokler tega ti ne rečem, doklič ne izbesedim, ko do matere mi drage dojdeš, knježji bratec moj. Rotim te ne govori, brate, s knježnjim mojim. Mati moj, da već me nikdar ne dočaka. Ako kaj te upraša in u tebe udir sprašu ješe. Čemu ti pozlačena je krvava sama. Matere, ne žalosti, resnice, grenke, ne povej. Reci da je leno si sred hoste srčece prebil. Ak po meni spraševala pove odgovor. Lepote njemu ni od tam odi. Mile mu mi bratu, brat mile moj. Na sudi kaj prelesto je za ljubav veče je pusti. Na šestme moj na voj, na voj, na vrov. Ako dajte v temni gori rovari na skoči javo, ne prestraši se, te daj glasno, pokliči me glasno. Moje le ime zakriči, razbežali bodo se. Boš takrat spoznal, kaj meni svojmu rodu si stovil. Kakšnega brez krivde si junaka srčnega moril. Tam pri vodah Babilona, tam smo žalostni sedeli. Krik istok, žena Siona, krik istok, žena Siona, jo kot trokin dotrpeli. Thank you.
jokom bomo jok izgnali, skriki skrike stano odgnali, z bolečino bol prekrili, smrt smrtjo to lažili. Brž turisti v Palestino, da očistite se grehov. Pridite v Palestino, kopno tisoče Thank you.
psala. Industrije, imamo drugo, trgovina z ljudmi.
smrtmi in z orožjem so vse ilegalne, kaj ne. Toda, pa poglejmo v rezijanskem stilu, kako bi se slišalo tole. Zlati in nasi,
ti da kizbi si njeni, reci, reci, ljubi si moje, na šibam sam polju, nevesticu našu, u blatu. Veselo, kaj ne? Hvalimo tudi, če je še kaj pijače, kaj ne?
živeli, lepo, da ste si utrnili čas, pa pogledamo, zakaj bi hvalili našega. A ja, to je neutralni spoj. To ne. Ok, tedi vam na vdamus, jaz bom skrajšal tole. Kdo odloča, kdo bo kaj? Rhonjač ali krljivec, kdo bo ljub, bo trovaj, kdo bo rav, ali bo varljivec. Kdo odloča, kdo bo kaj? Kdo se varbo, kdo zvijačaš, kdo pirat, kdo obrekljivec, zvitež, kdo bo trdosrčaš, kdo bo lum, kdo krabežljivec, kdo odloča, kdo bo kaj? Naslednjo preberete. Ste? Kdo brigad bo prekanjenec, kdo razbojnik, kdo kockar, Uzmovič prebrizanec, kdo predkanec, kdo bo robar, kdo odloča, kdo bo kaj? Spet vyberete. Tatovim se izvrsti in sort, krivi vsi smo brez izjeme, še Bogu ljubni vaš raport, saj nosite njegovo breme, kdo odloča, kaj je kdo? Vsa vprašanja so za manj, od krivde vsi smo razboljeni, če Bog odloča, kdo gre kam, smo vsi v greh utopljeni. Kdo odloča, kam gre kdo? Potegoni bogotaji, če obdegajo vse seme, če mu srtim vsi stoklaji, saj pravice ni nobene. Kdo odloča, kaj je kdo? Pa pogledajmo. Najhujša kritika vseh bogov na tem svetu in njihove samogočnosti so otroci. To je balada Uršli, Urši Mandovki, ki so jo usmrtili na Friškovcu v Ljubljani. Dogodek je imel izjemen odmev tudi v ljudski pesmi, no, to je pa malo bolj poročilo. Balada o Urši. Petra Pri.
рогом я спекал, усакич дархал, як гастоза рівила. Сай мук артирі, людіс наздила, весе на фрішкут обласцо пірічі. Прийшли слов пішковця, міста моря, фраймана Уршуба, заможав цеві, нарешився, ушався мрача та коле, також живлення не видно жикити. І фраймана оцекав я роко пригрешно, і окінь пристайне, своятко й приузаве, коплямо і пречта, дрхав понорився, хай ти є фришко знаш, а місто моріє. Є плащі, є барки, собу псуле світе, та душо ушино, рішило пізе, собангерці морда з-під кріла згубили, кола помага, є горша посіла. Люд'є, хлебаж'є поставе жебрати, кімати ваш час-час, правда є така, ще марва потрохні, рай хочете засе, ні парк за вас, ні от горшу не світе. Пред нами любимая.
žalost njena je, je moškega zgubila, je moškega zgubila, ko dite je dojila. Šesta žalost njena je, da nikjer ne služi, da nikjer ne služi, od česa bo živela. Sedma žalost njena je, da preč je zdravje šlo, da preč je zdravje šlo in je hudo zbolela. Osma žalost njena je, otroci so zašli, otroci so to najbožje boli. Sedaj pesmica o veliki lakoti ali grand famin, kot so temu rekli včasih. Ne. Je že? Ja, prejšnje ni bilo. Prejšnje ni bilo. Ok, te pa bolj no, žal mi je. Ja. Zdaj pa to berte, pa mi pa to pojmo. No, taj pa. A bi vsem tole, ono beremo, vse ste ono že prebrali, ne? Pa fajn, ne, ker zdaj vidite, kako lahko golfate pod napisi pri filmih. Dobar. Vremi ustava poved za otroke, strah stiska žalost in skrbi. Srhom upi lakota, vojna se postane ta, vreme vsak dan je ljudi. A kamorkoli meni greš, sod razbije vse po tleh, nič ne ostane od ljudi.
Po smrti se živi. Je pred smrtjo možnost živit. Jer res treba zaživit umret. Življenje čemu je namenjeno, si vas gubljen, ker je precenjeno. Saj tako preteklost nas uči. Le po smrti človek zaživi. Jezus šele, ko je z groba vstal, veš, tedaj življenje je spoznal. A dokre živel tukaj, je med ljudmi, nikdar užil ni tolikih časti. Zlati nauk vse ljudem sledi, a se šele po smrti zaživi. In svoboda vsa razgaljena, spokojno slika v Louvru, zdaj visi, kako se za prostost ponos bori. Navdihuje mlačne na ljudi, da po smrti se zares živi.
pa pesmica o optimizmu v življenju. Ste že mi primjereli v Trstu? Zdaj gremo tja. Mirjela, Mirjela, je to res, kar si hotela, je to res, kar si želela. Mirjela, Mirjela, zdaj prodajaš barne cote, kjer je neonsko skladišče, si za škrte, za pravljivce in stiskači pristanišče, za blagajno, za točišče in za zanje, za vetišče, platinasta lepotica, oblebele slave, carica naličena, na pudrane pojave, jedra čipkasta starleta, pozabljenga kurbišča, skladena vrljiva zvezda, minulega je blišče, ni Mirjela, Mirjela, je to res, kar si hotela, je to vse, kar si želela, Mirjela, zdaj vem, vas glas iz nas gospodo dela.
Evropo, zlatorogi bik je speljal, danes službo svojo bi izgubila, pa če ravno Zeus jo je odpeljal, lokalni kantor ni nagovorila. Šele vaš glas iz me gospoda naredi, Levandov žal sem uma vseh mišal, šele v vašem vrtu moj osad sveti, a sam brez zraka hlastal sem in je čal. Posluh, zdaj sirena bo zapela, da je vaš glas iz nas gospodo dela. Kako sem slep bil, obe in nespreten, ko ne rekel sem dejal, povedal, misleče dovolj in knjez dovzeten, premalo laskal sem vem, napak sklepal, le en je zakon v svetu birokratov, nuj, gospodare, ujeziti ne sled, sta res in prav, doma v deželi štratov, ko medli gospodare v sklep izveš. Takoj naj krila zdaj dobi kamela, da vaš glas iz nje, gospodo, delo. Gospoda moja, straho spoštovana, ti šečiš lipic cvet, bučena je vzor. Dajte, saj ni le vaša božja mana, tega življenja smo prav vsi izbor. In to čim prej, da vas ne udari strela, kaj ti? Naš glas iz vas, gospodo, dela. To pa je razlika, a ne odprej, a ne? Kože, znamenito rekla, ne prenesem ne polnega, ne praznega kozarca. Zdaj pa, evo, slovenski patos. To sicer ni Avsenik napisal, ampak če bi zdaj turbo folk bil, bi pa kakšno tako tudi napisal. Pa dajmo pogledat, kako se to sliša. Daj me, daj cvili, cvili, raztegni se po vsej državi. Daj vse duše vase v zemlji in ne graj, graj naj cvili, ko prašič na kravni mili. Dvigni flašo, babo, stisni, zvrni hitro, povem na hrben, če na kratko sapom zanim in vse je preč. Daj me, daj cvili, cvili, kjer običajno tudi pri misalu morajo verniki zapeti. In zato smo zbrali za vas naslednji refren. Premik. A jaz to premaknem? Ne, tule se mi premaknem. A, ja. že začel. Dobre. A, tu je bila tale, lejte. Po so se skoraj vse zapel. Dobro mi je, ali? Dobro. Ok. Ja. To je magični prst, sam ne dela vedno, ne? Aj prst. Evo, refren gre je zelo enostavno, tamle, po strani gre, ne? Gre pa tako. In če bom kdaj pozabil na ljubezen, kaj pa bolj piše že? Naj se mi posuši srce in duša. Evo, tudi slovansko.
ne? In bo pa šest cigan, da je drop moj črni uroči, nikdar potoči ti ne sme, ti čeni ti so vze. Melodija pa pol, malo za vas pozornost, ne? Ta pa je seveda ljubezenska in gre tkole. Ko vidim te, mi je težko. Ko gledam te, mi je hudo. Ah, kje je ogen, kje je smer? Kje je strast po ljubav v noči? Kdo zdaj tvoje srce greje? Ti, kdo zdaj lepše pesmi mi poje? In če bom zdaj pozabil na ljubezen,
pa še eno zapel za ženske. Naslov je Kozja. Se veste, zakaj morajo imeti koze med ovcami? A veste, zakaj imajo pastiri koze med ovcami? Koze so svoje glave, pa grejo po svoje. Ne, medtem ko ovce grejo pa za vodnikom. Ne, in če grejo vodnik v prepad, grejo vse v prepad. Koze ne grejo v prepad. Neki ovc pol vedno gre za kozami in tako... Vse ne žive. So vedno imeli koze v čredi. Ne, in so neki črede rešili. Torej, te je naslov Kozja. Seveda... Vesela pjesmica! Pa se na svobode vrijedan
Vlaska, da morate to šparati za razne politične seanse. Sve joj razumemo, da sve se imamo ratli. Hvala li bar, da ste si utrgali čas. Res, Nejcu in vsem, ki so organizirali ta festival, hvala lepa. Kaj ti to se mi zdi, kar je že stanka prijeditev bila do nas. In, živeli! Riskantje! Ja sicer ne znam, mene pesmi več skupaj, ampak bomo poskusila zdaj eno za pet. Hitra, ne? Vesela? Ja. Eno veselo za konc, da na ote mislim. Torej, da bomo veseli šli. Začel smo žalostno, vmes smo se smrti izognili, smo odkrili, da je vsem bolj živet pred smrčem, kot bolj, ne? Mislim, tako no. Se mi zdi, da tako za človeka je boljš, no? Za narod pa... Eno, šitro! Na svoj pesenci je Hojla! Spet prišla in že peti dviga žetva knjiga. Zdaj je za dekleta čas, spet skoče pred sve pomlad pri nas. Zadno rino spet in spet, ko stihov več ne bo zaštet. Sladke rdeče ustnice, imajo lepe te prelesne deklice.
očeci, vsi očeci, drama in posebila ste. Oče, bi jaz vjetr bil, da če nemam česta, bi se umrila ste. Oče, bi jaz držek bil, jer sad ste me ženske preočil. Vedri bi se vlada bil, na koži bi se rasta bil, na vjetneče koži ljubice. Kot sem jaz to prevedel, v bistvu je pa Salut d'amour. Tisti, ki ste že bili na tem festivalu, veste, za vas pa, za premislek pa tole. Kaj ne? Torej, no da vidimo, kaj bova s tega naredila. Tole bova Pariz izvedla, zato prosim za prizanesljivost. Mi smo koncert končan, to je pa zaradi Nejca, ki si želi in je to rdeča nit. Jaz sem se nekaj potrudil, bomo videli, no, kako je tole uspelo. No, da. Obskusimo.
redu, ja ću instrumental. No, ja sam napisao do besedila. Ništa. Česta bila, pa boljša sam za me. Ok, druga, ko je to? Boga sam do tam, kad znam. Neka znam, kad sam nekad pregrao to. Dokjer su akordi? A polni već akorda, ovo ste kad... Nisam vam već čas. Ok. Vihlica, saj mi od nikuda njega fantića, skroz meglo je posijala lunica. Sama spi, sama ti noći. Kraj so priletile tičice, so zlica i pozobale suzice. Ko dekne je spalo na dve sobice, njega ni, njega ni bilo. Hladna su, noć njena posteljica joj je kala u son od njega neklica. Lepe kaj je bilo, da ga včeraj ni bilo, da je drugo ljubico imio. No, da ne bolo žele. Nam pa še jedno pesmo sem zapel za Nejca, ki mu je zelo všeč pesmica, ta je nastala že davno, davno. Zlov pesmice je Neon, isto pesmico bova pa res zaključila. Upam, da mi nismo vzeli preveč časa. Na Bledu sem slišal, da po deseti ne morate za jaz dobiti, za pit pa tako, kot včas, ki smo bili po enajsti, pa smo mogli pa na štacionje. A Bled ima štacionje? Ima štacionje, sem je zaprt, ne? Dobar, ima ena pesnica, ki me naslov njemu. Kao što probo, ne? A tedy on igra prvič, kako imate. Torej, ti sprej sva vadla, ne? To pa ne. Pesem je naslov Neon in je ena pesmic, ki je tako malo težka. No ja, se hvala. Je pa lepa. Kaj pa takole? Pravijo, da angeli le lahke lahko odnesejo gor v nebo. Saj drugače bi jim bilo v nebesih pretežko. Luže z okusi neba, ki so padli na tla. In gor so putine v njavce, nam sotni cesti neba. Srebrnih čašah potem tihtajo, ko kdo umre. Najvažneje je, da se srebro ne umaže. Poznal sem dekle, ki še dvanajst ni bilo.
bila težak nov, ji ne pustim do neba. Zjutraj sonce ustane, ker ne more več spat. Na utrte ulice se obleže, da ne znosni štrat. Liže nebo na linjica, ta nori pod puški pas i ljudi. Vsak hudič svojega angela ima, ki čuva, da ne zaide na dobra puta. Angeli vidijo vse, a ne vidijo nič. Življenje nima kaj izbirat, hoče bit. Države so zvesti psi, čakajo s gospodarje pred torbi gostil, kjer vsi prisegajo na neki davni svet krivic in vrlin. Otroci pred televizorji sami iščejo brata in ne vedo, da so edini kos nebes tega. Ljudje so popili vse solze, da skrijejo slabost, sram jih je pred morem.